Dober večer in prijeten pozdrav vam želimo v tokratni oddaji Novice na ETV. Lep sončen konec tedna na morju je tja privabil številne izletnike, tako da so z mejnih prehodov poročali o dolgih kolonah in še daljšem čakanju. Zdaj že lahko govorimo o babjem ali mogoče lepše rečeno indijanskem poletju, saj se temperature čez dan še vedno uspnejo tja proti 30 stopinjam. In kaj reči na vse to? Naj traja. Nocoj med drugim ne zamudite. Litijski pump track skoraj pripravljen. Občina Litija s sredstvi zbranimi v akciji Manj svečk za manj grobov pomagala pri nakupu invalidskega vozička. Na sredi Jevniškega mostu župana Litije in Dola pri Ljubljani podpisala pismo o nameri. V naših novicah smo že poročali o gradnji kolesarskega poligona oziroma pump treka na Ježi. Tokrat pa objavljamo novico, ki je bodo veseli predvsem vsi ljubitelji tovrstnega kolesarjenja in sicer, da se bliža dan odprtja. Gre za objekt velikih dimenzij, ki je zgrajen po sodobnem konceptu in bo nudil obilo užitkov vsem, ki ga bodo uporabljali. Ja, gradnja je v grobem zaključena. Trenutno se delajo še čisto manjša, bom rekel, dela, predvsem na urbani opremi. Otvoritev pump treka je predvidena za 21. septembra v popoldanskih urah. Termin je predvidoma od 4 naprej. Bojo pa občani in občanke ustrezno obveščeni v vseh medijih. Gre za to, da smo pač po enem letu in pol načrtovanja pripeljali zadevo do konca, zgradili smo kar velik in, bom rekel, tak konkreten poligon, ki, bom rekel, v Zasavju po naših informacijah, bom rekel, nima primere, je pač največji in je tudi tehnično dosti zahteven, tako da bo nudil kar nekaj užitkov in pa, bom rekel, bo nudil tudi znanje za vse najmlajše, da bodo pač se lahko srečali z tem svetom kolesarjenja in pa svetom, bom rekel, varne vožnje in pa predvsem, kar tem pritiče. Po navodilih, ki smo jih izdelali, se pravi, se je pač nekako omejeno maksimalno število uporabnikov v enem času. V bistvu bi rad poudaril, da je ta pump track nekako narejen iz dveh delov. Ta manjši del, ki če stojimo recimo pri vhodu na ta pump track je na desni strani, je namenjen najmlajšim otrokom, ne? Tako da se pač dejansko te poti z, bom rekel, to bolj zahtevno stezo ne mešajo, da ne bi prišlo do kakšnih poškodb, tako da bodo tudi res tisti najmlajši prišli na svoj račun in da se bodo lahko pač varno vozili po stezi. Na levi strani je pa pač ta bolj tehnično zahteven pump track, ki pa res nudi zelo veliko užitkov. Pridobili smo tudi pozitivno mnenje varnostnega inženirja za tak objekt, kot je pač pogoj za samo otvoritev. Ta gospod ga je tudi stestiral z rolko in ga je pohvalil, da je res dejansko eden boljših, ki so se zadnje čase naredili, tako da jaz upam, da bomo vsi ponosni. Lokacija je po moje tudi zelo ustrezna na Ježi, na športnem delu cone, tam, kjer je pač predvideno, da se urejajo površine za šport in rekreacijo. Zraven je pač parkirišče, zelo dostopna zadeva in jaz upam, no, da bo to pač vsem v ponos. Akcija Manj svečk za manj grobov je v letih, odkar obstaja, vzpodbudila že veliko občin, da v njej sodelujejo. Tako se je vanjo pridružila tudi občina Litija, ki na ta način iz leta v leto zbere več sredstev za humanitarne namene. V lanski akciji je zbrala dobrih 4000 evrov. Ta sredstva pa je namenila za nakup invalidskega vozila. V tem tednu bomo res prisostovali v enem takemu veselemu dogodku, ko bomo ne dali uporabo, ampak pravzaprav predstavili vozilo prilagojeno prevozu invalidki, ki smo ga pomagali sofinancirati iz sredstev akcije Manj svečk za manj grobov, ki smo jih zbirali v lanskem letu.
Takrat smo zbrali skupaj več kot 9000 evrov in od tega smo 4700 evrov namenili tej prilagoditvi. Pač postopki so tudi trajali nekaj dlje časa, tako da je v letošnji pomladi pravzaprav bilo to vozilo preurejeno in invalidka ga pravzaprav že uporablja. Smo pa želeli, da predstavimo to tudi vsem prostovoljcem, ki so sodelovali pri nabiranju sredstev, zato smo se odločili, da pač to storimo v teh dneh. Poleg tega imamo pa še eno veselo novico, na občinski stavbi smo prenovili tudi dvigalo, tako da bo pač dostop prav tem ranljivim skupinam, med katerimi so tudi invalidi, bolj prijazen, bom rekla, ker je bilo pač staro dvigalo zares potrebno modernizacije. In to bomo pač sedaj združili, se pravi vozilo prilagojeno prevozu invalidke in pa novo dvigalo v občinsko stavbo. Preko tega dvigala se pride lahko tako na občino Litija, upravno noto, kot tudi na geodetsko upravo. Mi smo seveda zdaj v mesecu septembru in se že načrtuje akcija Manj svečk za manj grobov ob letošnjem 1. novembru in prav na tem dogodku se bomo tudi odločili, zakaj bomo zbirali sredstva pa v letošnjem letu. V soboto je bila na Jevniškem mostu slovesnost ob podpisu pisma o nameri gradnje novega mostu čez Savo, saj je 63 let star leseni most že dotrajan in ni več varen, predvsem ne za otroke. V kratkem kulturnem programu so zaigrali tamburaši iz krajevne skupnosti Senožeti, na drugi strani mostu pa so zapeli pevci iz mešanega pevskega zbora Miha Vahen iz Jevnice. Oba dela mostu pa so povezale plesavke plesne skupine NLP. Župana občine Dol pri Ljubljani in občine Litija sta prišla vsak iz svojega dela mejnega mostu in na sredini podpisala pismo o nameri. Stari most nam pomeni v tem trenutku nekaj neizogibenega. Namreč pomeni eno vsakodnevno povezavo med obema naseljema Senožeti in Jevnica oziroma povezava med obema občinama. Moramo vedeti, da je povezavo tukaj izjemno veliko. Ne? V Jevnici je športno-rekreacijski center, tukaj v Senožetih je boljša trgovina, na obeh straneh so tudi drugi lokali, ampak predvsem pa razgibamo tudi kulturno življenje, pa vsakodnevne funkcije. Ne? Se pravi, ta most vsak dan prečka več kot 100 otrok, ko grejo v šolo, na avtobus. In se lahko samo zavedamo, kaj pomeni otrok tukaj in tudi avto, hkrati na mostu. Vemo pa, da je bil pred 63 leti, ko je bil ta most grajen, za tiste čase to sodoben most, ki je služil svojemu namenu, danes pa zagotovo, glede na razvoj časa, in tudi samo frekvenco vozil, 1200 vozil dnevno, zahteva boljšo rešitev. Jaz se zavedam in vsi skupaj se zavedamo, da je to šele prvi korak, da bo še veliko potrebno storiti na tej poti, da pridemo do sodobne in tudi ustrezne rešitve, tudi lokacijsko ustrezne rešitve, vendar zelo pomembno je, da je prišlo to do takega poguma, da smo naredili ta korak, da začnemo iskati rešitve in to rešitve v smeri, da bodo dosegli tudi svoj cilj in upam, da bo temu tudi čim prej tako. Gospod župan, današnja prireditev je bila pospremljena s krasnim kulturnim programom. Dogajalo se na obeh bregovih, združilo se na sredi. Kako ste prišli do te ideje? Ja, moram povedati, da tukaj je strani naše sokrajanke prišla ta ideja kot neka iskra ali pa kot neka zvezdica, ki se je utrnila nekje na nebu, ki je nismo mogoče ta pravi čas še začutili. Ampak če pomislimo v bistvu, kakšne so naše bodoče umestitve, kar se tiče trajne mobilnosti, umestitev objektov, v bistvu vseh teh infrastrukturnih stvari, ki nas čakajo v prihodnosti, je zagotovo mogoče že prepozno, ampak jaz mislim, da je tudi zdaj pravi trenutek. Zavedamo se, da smo na državni reki, kjer obstajajo že državni načrti urejanja te reke, kar pomeni, da bojo v prihodnosti tudi mogoče kakšni jezovi,
bojo hidroelektrarne. Sami vemo, da imamo velik deficit trenutno z elektriko. Imamo tudi na mobilnosti veliko manjka, ker se še preveč ljudi vozi z vozili v Ljubljano. Tukaj na eni strani imamo vlak, na drugi strani je pač cesta. Nekako oba naselja povezujemo na tisti strani, ki sta čim bolj učinkovita. Kaj pa najbolj pomembno, kot je moj kolega prej rekel, to so prvi zametki. Oba dva bova mogla nekako poskrbeti, da v naših prostorskih aktih ratajo vsaj tri študije, ki bojo ustrezne za umeščanje naše lokalne infrastrukture, ki se bo nazvezvala državno. Ne vemo, če bo to takoj tukaj pri tem rondoju. Mogoče se bo zgodilo to kot mož čez jez, če se bo ugotovil, da je ta zadeva tudi smislena, pa da ne pušča prevelikih posledic na reki Savi, na našem biseru sotočju treh rek in na habitatu, ki je vezan na reko Savo. Jaz mislim, da bo v tem tudi na sami okrogli mizi kar nekaj besed steklo in mislim, da bomo skupaj najdel zagotovo najbolj modro odločitev, kar se tiče pa povezovanja tukaj, je pa potrebno, da zagotovimo varnost otrokom, da zagotovimo varnost voznikom, ker res v tem času je zdaj nepomljivo, da lahko samo eno vozilo osebno pelje čez, pa še ta mora zelo paziti na otroke ali pa otroci paziti na vozilo, da ga ni na mostu. Tako da to je naša želja in cilj. Po slovesni prireditvi je bil v zadružnem domu v Jevnici še ogled filma Roka Rozmana, Zgodba Save. Nastopili so čuvaji Save, sledilo pa je še omizje, na katerem so prikazali možnosti, kako ohraniti Savo nedotaknjeno. Splošna bolnišnica v Trbovljah je zaradi povečanja okužb s koronavirusom do preklica zaprta za obiske. Ti zdaj za paciente na internem oddelku in intenzivni terapiji niso dovoljeni. Informacije o zdravstvenem stanju pacientov na omenjenih oddelkih je mogoče dobiti po telefonu. Obiske izjemoma lahko odobri samo lečeči ali dežurni zdravnik. Omejitve so do preklica tudi na drugih oddelkih. Tam so obiski dovoljeni, vendar do največ 30 minut za eno zdravo osebo oziroma za več, če so to ena oseba, ki je odrasla in mladoletni otroci. Če je obiskovalcem v enem dnevu več, se morajo zvrstiti. Skupno trajanje obiska je največ 30 minut. Obiski se začnejo peti dan hospitalizacije pacienta, predtem pa jih odsvetujejo. Na porodnem oddelku lahko otroka in porodnico sorojenci obiskujejo vsak dan, največ eno uro. Za bližnje sorodnike, prijatelje in znance porodnic pa velja enako pravilo kot za druge obiskovalce. Uporaba obraznih mask v bolnišnici je za zaposlene, paciente, njihove spremljevalce in za obiskovalce nujna. V torek, 8. septembra, se je v zagorski fotogaleriji F2,8 predstavil hrastniški fotograf Franci Lamovšek. To je njegova prva samostojna razstava, čeprav se je v celotnem obdobju svojega ustvarjanja večkrat udeležil različnih fotografskih natečajev in dosegel zavidljive rezultate. Čeprav Franci Lamovšek ne sodi med mlajšo generacijo, je njegova želja po raziskovanju fotografskih tehnik vse skozi prisotna. Na tokratni razstavi Gib z razlogom je prirojenemu občutku za kompozicijo dodal tehniko ICM oziroma namerno premikanje kamere. S to tehniko pa prehajajo običajni fotografski motivi v abstrakcijo in spremenijo gledalčevo dojemanje fotografije. Razstava je na ogled v omenjeni fotogaleriji do sredine oktobra. To pa je vse, kar smo vam pripravili za tokratno informativno oddajo. Zahvaljujemo se vam za pozornost in vas lepo pozdravljamo.